Včeraj bi res petek 13, tudi če ne bi gledal na koledar. Poglejte si ta tovornjak, poglejte si na ceste, tukaj je bil še takšen čist nasut pesek. In skoraj bi me zadel z celim kasonom, to so milimetri, glava je na sred tole, ten to misel. In to ne moreš verjeti, kaj se je vse včeraj zgodil. Počla mi je ketna, sprazno se je akumulator, prdrl je Marko gumo, zgrešili smo prvič ogromno ceste, kot v zdajšnjem kol. Petek 13 ga res nekaj čudnega, pol takole, cesta je utrgal, tam vmes smo najdeli eno drugo cesto, ampak ni šlo, pa smo se pa vozili kar po reči strugi. Pa verjemite mi, kdor je motorist po telih kamnih pa z natovorenim motorjem, včasih si kar zmatra. Vse se da, vsi smo prišli skozi, nobenih problemov ni bilo. In tudi tale pogled po mojem je zanimiv, ne. Taki okrogli kamni so bili, tako da je motor razmetaval levo in desno. Bila je pa adrenalinska tale cela pot. Ja, itak, pa treba je pa še takole čez, ne. Tlele je bila voda sicer ne preveč globoka, ampak spet okrogli kamni in tole meče sprednje kolo, tako da se je tale kar nekaj ustrašil, pejte drugi rej tam, tle, ko sem še jaz, naj bi bilo slabše. Glejte, to so taki kamni, da tako kar razmetava. Šli smo pa seveda v napad na 2 5 tisočaka, ne, tukaj še nismo bili v dolini, še nič nismo naredili. Vozili smo se cel dan iskal poti, pa smo pa hoteli reči, ne gremo, pa pravijo, gremo. In poglejte, tlele gor se vidi, kako zgleda fajn. Svisci laufajo čez cesto. Levo in desno sta dva letela, pa ta dolina. Pa mislim, kole gor greš. Tole 5 tisočak, ta prvo, ko smo ga včeraj naredili, mi smo rekli, noben ga ni nasprot. To, po mojem, kar eno uro ali pa 2 ure. Ko smo se že bali, da bo gor na vrhu, ko se cele čase voziš po tele gor, da bo celo zaprt, ampak ni bilo. Prišli smo gor na vrh. Čez njega, to se pa že objavil. Pol pa srečaš takole, ne, na cest tudi jake, jake se pasijo takole. Ampak pol naprej poglejte, jaki se ne pasijo, sem takole, ne. Zvečer, ko smo šli proti jezeru, kdo si bi mislil, bote videl na sliki, se teli jaki tudi znajdejo, še malo, pa jih bote videli, kje se znajdejo. V vsakem primeru imajo oni takole svoj teritorij, so pa to kar nekaj take velike živali tole, ki jih gledaš. Eni so kar, kaj ste, kar malo bi rekel, napadalni, ampak po mojem branju svoj teritorij. No, zdaj se bo pa videli, kje so tudi jaki včeraj bili, ne. Šli smo proti hotelu, gledajte tole, cesta. Evo, cela čreda, ampak to ne kraj jakov. Takole so prišli mi nas. In potem, ko smo te jake videli, gremo v dolino, pod Kvinkih. Tle je tone, je rekel, da je skor zaspal. Kvinko je bilo pa, levo, desno, prednji priješ do doline, se ti že zdi, a sem res tole mogel furati. Pa na konc spet priješ v dolino, v te dolini smo mi spili eno kavico, pa ki spiksne. Tukaj si malo pogledajte, sem na hiter se dal, ker posnete, ker zdaj je res dal 4 minute. Če dalje daljše posnetke delam, ampak ko priješ spet tako do dolino, rečeš, splača se, to ne smo.